predstavljamo knjigo našega nekdanjega cesarja, tudi slovenskega, Franca Jožefa, o katerem so se pred 100 leti, na današnji dan recimo pred 100 leti, že zelo zaskrbljeno pogovarjali vse povsod po monarhiji, tudi v Sloveniji, spremljali novice o njegovem zdravju in seveda pričakovali najhujše. To se je zgodilo iz današnjega stališča rečemo v ponedeljek. V ponedeljek 21.11. bo 100 let, kar je po bolezni zaradi starosti umrl presvitni cesar. In s tem povzročil, mislim, eno večjih žalovanj v Sloveniji. Ni bilo to dosti voditeljev, ko bi ljudje bili tako prizadeti. Imeli so ga za očeta narodov, čeprav so se, veste, že od marčne revolucije vendarle govorili v Avstriji tudi kot o ječi narodov, pozdravljali vsi skupaj. On je bil v času, ko se je v bistvu srečeval z težkimi vprašanji monarhije in njenega obstoja, ni mu bilo lahko. Bil je cesar, ki je premlad stopil v cesarske čevlje, komaj 18 let star, in cesar, ki je po mnenju mnogih prepozno zapustil prestol. Sredi prve svetovne vojne, že zelo, zelo v letih, ko ni več v bistvu mogel bistveno vplivati na razvoj dogodkov, tudi vojne, v katero je vstopil, po istem atentatu. Skratka, ena osebnost, ki je v ljudi zbujala različna čustva, vendarle prevladovalo pozitivno čustvo, ki so ga verjetno takrat ljudje do njega čutili. Knjiga, ki jo bomo danes predstavili, imam posebej rad še zato, ker ni prevod, ni delo tuje pameti, ampak je delo slovenskih strokovnjakov, najboljših zgodovinarjev, ki se ukvarjajo med drugim tudi s tem obdobjem in s cesarjem. Projekt je vodil Gregor Antoličič, ki sedi tule v sredini, ki je najbolj zaslužen, da je knjiga danes med nami in to tako prav nekako pravočasno, res v času, ko se bo o cesarju največ govorilo, ne samo v Avstriji današnji, ampak tudi v vseh bivših pokrajinah Habsburške monarhije. Poleg Antoličiča je sodelovalo še 9 avtorjev, to je kar veliko, ki so si sistematično razdelili tematiko, tako da cesarja spoznamo od otroštva do smrti, sledimo njegovemu življenju, spoznamo ga kot vladarja, kot politika, ki je imel seveda veliko dela doma in v tujini, to se pravi, kako je vodil zunanjo politiko, kako je vodil notranjo politiko, kakšen je bil vojak, kakšen je bil na drugi strani oče, mož in kakšen je bil recimo njegov odnos do vere. Vemo, da je katoliška vera predstavljala enega od fundamentov, Habsburžanov. Tako da ga res nam zasije v neki celostni luči, ta človek. Privatno in kot seveda neka pomembna monarhična figura. Še posebej je v tej knjigi pozitivno to, da je zelo veliko prostora posvečenega odnosu vladarja do Slovencev, oziroma Slovencev do njega. Tu je dr. Peter Vodopivec, ki bo današnji drugi predstavljalec knjige, naredil seveda tudi veliko delo. Poleg omenjenih dveh avtorjev naših so tu še, da bi jih naštel, Eva Holc, Aleš Maur, Miha Preinfalk, Vincenc Rajš, Petra Svoljša, Andrej Rahten, Gregor Jenuš in Filip Čuček.
to so imena, ki boste srečali v knjigi. Ker pa je knjiga pisana tako harmonično, da v bistvu niti ne čutiš različnih peres, sem zato tako odločil, da so avtori navedeni v vsebini, v kazalu, o posameznih poglavjih, da vemo, kdo je napisal kaj. Potem vnotraj v knjigi pa ne več pri poglavjih, zato da ne deluje kot nek zbornik, kar ni, ampak da deluje kot neka celostna monografija. Še eno stvar bi povedal, preden bosta imela seveda glavna protagonista čas, da povesta svoje misli. To je pa eno pomembno dejstvo, da ima ta knjiga številne ilustracije, ki niso bile objavljene kar povsod, ki niso dosegljive vse povsod, kajti prispeval jih je gospod Igor Vodnik. To je vnet zbiralec historičnega gradiva iz Maribora. Žal ga danes ni tu, ker bi bilo zelo lepo, da bi on nam kakšno besedo povedal. On ima izjemno bogat arhiv gradiv, fotografij, različnih podob, slik, celo skulptur, ne? Celo kipov Franca Jožefa. In prvič tokrat javno nekako sodeluje iz tega svojega hobija, iz tega svoje predanosti, tej materiji. To je delal zelo v nekem anonimnem okolju. Zdaj je prišel s svojimi gradivi sem. Tako da v knjigi, poleg različnih arhivov, iz katerih smo črpali, tako iz Slovenije, pokrajinskih arhivov in drugih arhivov, pa iz Avstrije, seveda na Dunaju smo tudi pridobili nekatere slike, je levji delež prispeval gospod Vodnik. In s tem ima tukaj še en res en poseben pečat. Da takole žari v takih monarhičnih, zlatih tonih, pa je odgovoren naš tehnični urednik Matej Nemec, ki mislim, da je ujel ne, ta bliž Dunajskega dvora, čeprav se razteza do časa, ne, ki se tudi približuje razpadu monarhije in nastanku novih držav. To je nekako morda tisto najpomembnejše, kar lahko omenim na robu. Zdaj pa prihajamo k jedru stvari in seveda predajam besedo gospodu Antoličiču, da spregovori o tej knjigi, o projektu širše. Hvala lepa. Na začetku bi se seveda najprej zahvalil v imenu vseh avtorjev Cankarjevi založbi. Mislim, da nam je vsem velika čast, da smo lahko to knjigo izdali pri tako imenitni založbi. Kot je povedal gospod Logar, smo na mojem domačem inštitutu, Zgodovinskem inštitutu Milka Kosa pri ZRC SAZU že konec prejšnjega leta začeli razmišljati, da bi pa ob 100. obletnici smrti cesarja naredili nek mini projekt oziroma neko knjigo. Ker sva s Tinetom posredno že enkrat sodelovala pri knjigi o prestolu nasledniku Franco Ferdinando, je pač ostal ta nek kontakt, ki smo ga potem obudili in ravno takrat, ko sem jaz prišel sem na Cankarjevo založbo, mi je Tine pokazal, da je že razmišljal o prevodu, mislim, da nemškega, avstrijskega avtorja. In ko sem mu povedal, da smo se pogovarjali o tem, da bi radi izdali knjigo o Francu Jožefu, ki bi jo napisali izključno slovenski avtor, je seveda takoj nastalo veliko zanimanje in želja. Potem so tudi njemu nadrejeni na Cankarjevi založbi te zadeve odobrili, no in danes predstavljamo to knjigo. Tako da bi se še enkrat res iskreno zahvalil Cankarjevi založbi Tinetu, pa posebej tudi Mateju Nemcu, ki je res naredil knjigo zelo impozantno, verjemite mi, ne zaradi tega, ker sem sodeloval pri tej knjigi, ampak če boste prebirali druge knjige o Francu Jožefu in jih vzeli v roke, niti ena se ne na tako lepo zlato sveti, kot se ta naša. Naj še povem, da res se nas je zbralo 10 avtorjev, ki smo nekateri imenitneži, ki ste danes tudi tukaj, drugi kot jaz, malo manj ugledni zgodovinarji. Pa vseeno je imel ta organizacijski odbor širši, ki je si zastavil ta projekt in odločil, kdo bo pa zdaj kaj napisal, težko nalogo določiti, kdo bodo tisti avtori.
Sloveniji se zgodi pogosto, da se z enim zgodovinskim obdobjem ne ukvarja samo en zgodovinar, ampak so to dva, tri, mogoče celo štiri zgodovinarji. In je potem bila težka naloga, da smo izbrali osebe in mogoče nekomu naredili krivico, ki ni bil izbran. Ampak verjemite mi, vsi tisti zgodovinarji, ki so se v teh desetletjih do ponedeljkovega stoletja smrti cesarja ukvarjali na kakršenkoli način z Francem Jožefom, direktno z njim ali pa z obdobjem dolgim njegove vladavine, so pripomogli temu, da smo tudi mi lahko črpali iz njihovih znanstvenih razprav, monografij in napisali tole knjigo in jo naredili takšno, kakršna je. Tine je že omenjal vsebino in avtore, jaz bom samo na kratko preletel. Se pravi, prvo poglavje je napisal tudi tukaj prisotni dr. Miha Preinfalk, in sicer o rodbini Habsburžanov. To poglavje je nekaj posebnega, v njem ne boste toliko prebrali, samo izključno o prednikih Franca Jožefa, ampak je dr. Preinfalk na izredno zanimiv način predstavil vse titulacije, ki jih je Franc Jožef nosil. Franc Jožef ni bil samo cesar, kralj, ogrski kralj, ampak še je imel tudi mnogo drugih titul. In dr. Preinfalk v svojem poglavju obdela, odkot so te titule prihajale oziroma odkot so jih Habsburžani pridobili. Naslednjo poglavje se pa začne v bistvu z Francem Jožefom, z njegovim rojstvom, mladostjo in prvih letih vladanja. To poglavje je napisal tudi tukaj prisotni dr. Filip Čuček. Nekako se sprehodimo skozi njegovo otroštvo, odraščanje, vpliv matere nanj in potem prva leta vladanja, po letu 1848, ko Franc Jožef zavlada. Naslednjo poglavje je napisal dr. Andrej Rahten, in sicer Franc Jožef in prestolo nasledniki. Navajeni bi bili, da bi bil morda samo en prestolo naslednik, ampak Franc Jožef je tako dolgo vladal, da so se izmenjali, da se jih je izmenjalo kar pet, če se nisem zmotil. Prvi prestolo naslednik je bil njegov mlajši brat Maksimilijan, ki je potem odšel v Mehiko, postal enakovreden bratus, kar se tiče titulacije, postal je tudi mehiški cesar, tudi ga je žal doletela nekoliko drugačna usoda, kot vemo je bil potem po neuspelih vojaških akcijah Francozov in potem, ko mu je Napoleon III. Odrekel to vojaško pomoč, zajet in ustreljen. Naslednji prestolonaslednik je bil njegov, je bil spet mlajši brat Franca Jožefa, Karel Ludvik. Ta je potem leta, če se ne motim, 1893 umrl in je postal uradni prestolonaslednik monarhije Franc Ferdinand, ki ga je potem doletela žalostna usoda leta 1914 v Sarajevo. No in potem je postal kot zadnji prestolonaslednik Karel, ki pa je postal zadnji prestolonaslednik monarhije in na to potem tudi zadnji cesar. Naslednjo poglavje nosi naslov cesar Franc Jožef in Slovenci, o tem bo dr. Vodopivec kasneje kaj več povedal. Potem je tukaj poglavje dr. Eve Holc, ki je tudi tukaj prisotna, potovanja cesarja Franca Jožefa na slovensko ozemlje. Dr. Eva Holc tako predstavi vsa potovanja in vse uradne obiske Franca Jožefa na slovenskem ozemlju. Naslednjo poglavje dr. Aleša Maverja nosi naslov Franc Jožef in evropska politika. Tukaj se dr. Maver ukvarja z politiko Franca Jožefa nekako od začetka vladanja preko turbulentnega časa in vojn v severni Italiji v sklopu italijanskega združevanja do seveda balkanskih vojn in širše politike Franca Jožefa znotraj nemško govorečega prostora. Naslednjo poglavje, ki je aktualno zaradi stoletnic, ki smo jih tudi priča od leta 2014 naprej, je napisala doktorica Petra Svolšak in nosi naslov Franc Jožef in prva svetovna vojna. Naslednjo poglavje sem napisal jaz, to poglavje sodi bolj v, lahko bi rekli, rumen tisk, ker sem se ukvarjal z vladarjevim vsakdanom, z njegovim prijateljevanjem, z drugimi ženskami kot tisto uradno. No, naslednje poglavje je napisal dr. Vincenc Rajš in nosi naslov cesar Franc Jožef in vera. Tudi znotraj tega poglavja se je dr. Rajš ukvarjal z Slovenci
in vplivom Franca Jožefa na verske zadeve na območju Slovenije. No in kot zadnjo, mimo katerega se pač ne da, če obeležujemo 100. obletnico smrti, je poglavje doktorja Gregorja Jenuša, o katerem se ukvarja z smrtjo Franca Jožefa in reakcijami slovenske politične elite in pa tudi siceršnje javnosti na smrt presiplega cesarja. Zdaj pa predajam besedo doktorju Vodopivcu, ki bo spregovoril o tisti rdeči niti oziroma temeljni želji, ki smo si jo zastavili, da slovenski avtori napišemo knjigo o Francu Jožefu in njej, kolikor se pač da, izpostavimo slovenski vidik, bodi si gleda na cesarja, na nas, bodi si naše gledanje na cesarja. Prosim. Hvala lepa. Spoštovani gospe in gospodje, podoba Franca Jožefa in Habsburške monarhije v slovenskem zgodovinopisju je bila dolga leta enostransko temna in se je začela postopoma spreminjati šele v drugi polovici 80-ih let preteklega stoletja. Danes tako med slovenskimi zgodovinarji prevladuje mnenje, da je bil pač Franc Jožef uček velike večine Slovencev tedanjih pred prvo svetovno vojno. Nesporno njihov vladar, Habsburška monarhija pa njihova domovina. Medtem, ko so bili ljudje z domovino in njenimi vladami pogosto nezadovoljni, tako kot danes, so Franca Jožefa vzneseno slavili, se mu zahvaljevali za domnevno naklonjenost, mu zatrjevali vdanost in zvestobo in se nanj obračali s prošnjami, naj bo naklonjen tudi v prihodnje. Slovenci naj bi bili tako cesarji in cesarski hiši iskreno vdan narod. Pri čemer so svetlo neokrnjeno podobo cesarja in cesarske družine vse do propada monarhije ohranja ne le preprosti kmetje, temveč tudi mnogi meščani, zlasti seveda uradniki in učitelji. No, ampak Slovenci v izražanju ljubezni in vdanosti vladarju in dinastiji v tedanji monarhiji, kot opozarjamo v knjigi, niso bili nič posebno izjemnega. Cesar Franc Jožef je bil vse do svoje smrti najpomembnejša politična ikona Habsburške monarhije in njegova dominantna pojava je imela veliko privlačno srednjetežno moč. Skrajno negativne sodbe o Francu Jožefu in njegovem vladanju, ki smo jih dolga leta poslušali in brali tudi pri nas, so se posod izoblikovale šele po njegovi smrti in po razpadu monarhije, medtem ko v času svojega življenja poosebljal trajnost, legitimnost in pa trdnost, tudi za večino prebivalstva. Javno izražanje kritičnih stališč na cesarjev račun in na račun dinastije sicer res ni bilo mogoče, se je bil zakon o razžalitvi veličanstva tok in strok in so ga lahko oblasti hitro uporabile zoper kritika, ki jih je izrekel. Javne kritike in na Franc Jožef račun in na račun njegovih vladarskih odločitev je bilo tako tudi na slovenskem mogoče slišati in prebrati šele, ko cesarja in monarhije ni bilo več. Bili pa so seveda kritično razpoloženi Slovenci, ki so cesarja okolj že v času njegovega življenja in monarhije zavračali ali pa kritizirali. Tak je bil na primer Josip Jurčič, bili so nekateri socialdemokrati, tak je bil Ivan Cankar in bili so še nekateri drugi. Vseeno tako zbudi pozornost, in to tudi omenjamo v knjigi, da so bili med posebej glasnimi kritiki Franca Jožefa po propadu monarhije možje, ki so ga v času, ko je bil še živ in še nič kazalo, da bo monarhija kmalu konec, na vseh usta slavili in hvalili. O tem, kaj je Franc Jožef sploh vedel v Slovencih in kako je presojal slovenske narodne želje in zahteve, ni znanega nič konkretnega. Slovenski veljaki, ki so bili pri cesarju v audienci ali pa so se z njim tako drugače srečali, so sicer večkrat izjavili, da je bil o konkretnih zadevah, o katerih so z njim govorili, dobro poučen, krati pa se hvalili, kaj se so mu sami povedali. Francu Jožefu pa njegovim svetovalcem se je zdelo tako tudi primerno, da je v obiski slovenski kraj spregovoril kakšno slovensko besedo, čeprav slovensko ni znal, vse po mladosti učil češko, ali pa na postavljeno vprašanje kratko odgovoril v slovenščini, kar je med prisotnimi priporočevalci v časopisu vedno znova povzročilo veliko navdušenje. Toda v isti sapi so se komentatorji v časopisu in politični veljaki, ki so prišli v cesarjem v stik, pritoževali tudi na cesarjevo enostransko obveščenostjo in njegovim slabim poznavanjem razmer in nacionalnih odnosov na jugu monarhije, ter drug drugega prepričevali, kako je treba, povedano z besedami ljubljanskega župana Ivana Hribarja, storiti vse,
da bo naš glas končno le dospel do njega, pisano z veliko, saj bo modrost in pravičnost njegova že spet z veliko le tako pripeljala do naših pravic. To je citat iz Hribarja. Pričakovanja, da bo cesar, če bo dobro obveščen v razmerah in deželah slovenskim prebivalstvom, podprl slovenske težne zahteve, so bile seveda brez vsake osnove. Po mnenju avstrijskih zgodovinarjev Karla in Mihaela Vocerke, Franc Jožef, tako kot številnih drugih vprašanjih, tudi v odnosu do Slovanov, ni imel določene izoblikovanih stališč. Če so mu bili pod vplivom vzgoje na Dunajskem dvoru mladosti, kot beremo v tej knjigi, in še leta 1848 bliže Čehi kot Mađari, se pozneje bal panslavizma in slovanskih nacionalizmov, hkrati pa podceneval probleme ne nemških in ne mađarskih narodov in rušilno moč njihovih nacionalizmov. V zaostrenih nacionalnih razmerah v avstrijski polovici monarhije v zadnjih desetletjih pred prvo svetovno vojno je res ta tudi Franc Jožef zavračal militantni nemški nacionalizem in se zauzemal za dogovarjanje z Mađari, toda za odločnejše poseganje v nacionalne spore in spopade ni imel niti politične moči, niti jasnih predstav o tem, kaj bi slovno treba storiti. V poglavju v knjigi o Francu Jožefu in Slovencih, ki sem ga prispeval, med drugim ugotavljam, da so imeli ne le preprosti ljudje, temveč tudi mnogi slovenski politiki in izobraženci v drugi polovici 19. stoletja in še v letih pred prvo svetovno vojno podobne predstave v ljubeznivem svojim podanikom naklonjenem cesarju in skrajno neprijaznih cesarjevih svetovalcev kot Levstikov Martin Krpan. Tako omenjam pismo literarnega zgodovinarja Frana Levca, pisatelju Janezu Trdini iz leta 1883, v katerem je Levec menil, da je cesar Slovencem, kot je zapisal, res nagnen, to pomeni naklonjen, medtem ko je cesarjevo spremstvo sestavljeno iz samih slavofobov. Podobnega mnenja so bili tudi dopisniki in komentatorji slovenskih časnikov, ki so bralcem sporočali, da je Franc Jožef Slovencem kljub nepravičnim cesarskim vladam vedno pravičen. Pri svojih obiskih slovenskih krajev pa se je lahko prepričal, kako perfidna in lažniva poročila so mu dohajala in kako v Avstriji ni zvestejšega in danejšega naroda od slovenskega. Kot v slovenščino prevedenem življenjepisu Franca Jožefa, ki ga je leta 1990 izdala Mladinska knjiga, omenja njegov francoski življenjepisec Jean-Paul Blet, se je Franc Jožef na stara leta v pogovoru z ameriškim predsednikom Theodorjem Rooseveltom sam sebe označil za poslednjega vladarja stare šole. Toda ta samoopredelitev je le delno točna. Franc Jožef je morda svet res v marsičem dojemal kot človek stare šole. Toda v isti sapi je bil skoraj vso dolgo dobo svojega vladanja razpet med tradicijo in moderno. V procesu naglega družbenega, gospodarskega in političnega spreminjanja v drugi polovici 19. stoletja, ki se mu Habsburška monarhija pač ni mogla izogniti, je moral ves čas popuščati tudi sam. Ne z navdušenjem, neredko tudi ne s prepričanjem, a vendar je večinoma v realističnem spoznanju, da ni nič večno, da so spremembe neizogibne in da je končno, kot bi danes moderno rekli, tudi Habsburška monarhija del Evrope, zaradi česar bi bil prevelik zaostanek za njenimi razvitejšimi državami za njo polom. Slika Franca Jožefa, ki jo slikajo njegovi življenjepisci in z večine tudi dosedanje slovensko zgodovinopise, je slika človeka brez posebnih talentov in brez posebnega programa, a realističnega, vestnega, umerjenega uradnika, ki je združeval v sebi občutek za dolžnost, natančno poznavanje dosjejev in glede na dolgo življenje bogate življenjske izkušnje, pri tem pa je imel samega sebe, seveda, za nepogrešljivega. Toda takšnemu, kot je bil, je velika večina prebivalcev Habsburške monarhije, Slovenci vred, zaupala in ga vse do smrti sprejemala in iskreno častila kot svojega vladarja. Le na koncu omenim še, da je v razmeroma obsežni literaturi o Francu Jožefu in njegovem vladanju v Avstriji in na Evropskem zahodu knjiga, ki je pred nami, šele druga knjiga slovenskih zgodovinarjev o njem. Prvo je leta 1898 o 50. obletnici Franc Jožefove vlade napisal in pri Mohorjevi družbi v Celovcu pod naslovom Naš cesar izdal zgodovinarji Osipapih. Drugo
pa 3 dni pred 100. obletnico Franc Jožefove smrti na Slovenski pošilja Cankarjeva založba. Naj rečem hvala lepa, mislim, da je prav, če se založbi, njemu uredniku, pa tudi uredniku te knjige zahvalimo za to. Lepa hvala. Najlepša hvala.